Lepo zdrav v oddaji Preprosto naravno. Danes se bomo pogovarjali o reikiju in zdravljenju z reiki energijo. Kot vidite, sem danes sama na voditeljskem stolčku in to ne brez razloga. Namreč, moj sogovornik je nihče drug kot Zoran Zavor. Voditeljski kolega, drugače pa tudi reiki mojster, izvajalec reiki tečajev in pa reiki zdravljena. Živijo, Zoran. Živijo, pozdravljena Urška. Lepo te videti tako na drugi strani. Ja, hvala enako. Pa gremo kar k prvemu vprašanju, in sicer, kaj je to reiki energija? Reiki energija v prevodu pomeni univerzalna energija. Za reiki je potrebna, da začnemo mi izvajati reiki, je potrebna iniciacija oziroma posvetitev. Ta iniciacija oziroma posvetitev odpre ene delčke naše duše oziroma našega srca, da smo mi sposobni zdraviti sebe, privajati to zdravilno energijo v sebi, povezati se z višjo stopnjo zavesti, biti uravnoteženi in na temelju tega, koliko smo mi odprti, koliko smo mi pripravljeni sprejeti energijo v sebi, toliko je tudi mi lahko dajemo navzven. Pomeni na splošno reiki je neke zdravljenje sebe z ljubeznijo, pomeni odpre se nam srce za ljubezen, da lahko mi delujemo z ljubeznijo. Kot sem pravil, pri iniciaciji, potrebna je iniciacija, potem se razlikuje tudi reiki od drugih tehnik in iniciacija nas združi, da se mi povežemo z žarkom iz središča vesolja in žarkom iz središča zemlje. Kaj to pomeni? To pomeni, da se s tem žarkom iz središča vesolja, ko se mi povežemo s tem absolutnim žarkom, tam so naše ideje, tam so naše zamisli, naše želje, ampak to so tiste želje, katere so nam resnične, prave naše želje za naš pravi življenjski namen oziroma naše poslanstvo. Niso to tiste želje, ko si jaz nekaj želim, pa to ni tisto pravo, pa ko jo dobim, pa potem ni nič. Pomeni, tukaj izvirno pridejo tiste želje, tisti cilji in tiste ideje, katere so prave izvirne za nas in potem mi dobimo to energijo, da naredimo načrt, dobimo dovolj energije, da gremo v akcijo in ta zemeljska gosta energija je tista, katera pripelje do tega, da se stvari lahko materializirajo, v stvari, da se vidi to razlika na fizični ravni. Kaj drugače ne bi bilo imelo smisla, če se ne bi videlo tukaj stvari na fizični ravni, če ne bi mi dobili tistega, kar želimo, a stvari tistega, kar nam je namenjeno. Pomeni, spojimo se z žarkom iz središča vesolja, ta se poveže v srcu in enako žarek iz središča zemlje, kateri nam pomaga odpreti srce, da se lahko imamo radi sebe, da imamo lahko radi druge. Pomeni, koliko imamo mi radi lahko sebe, toliko imamo lahko radi tudi druge. Ta žarek je tudi poznat malo drugače, tudi imena so tudi recimo kot Axis Mundi, os sveta, linija Hare, praktično to na eno isto pride. Tako. Kakšna je pa tvoja zgodba, kako si se ti srečal z reikijem? Po očetovi smrti sem bil tak razsut, življenje se mi je malo spremenilo, mislim malo, še kar se je spremenilo, nisem se znajdel več v temu, nisem več mogel potem se kakšne 2 meseca spati, bilo je tisto obdobje tako meni nepoznato, nekako živčno, napeto obdobje in v temu. In ker sem šel k zdravnikom in to niso nič najdli, da bi bilo kaj narobe, ampak jaz sem vedel, da se ne počutim dobro že samo po temu, ker nisem spal. In takrat je prišel mi nasproti bratranc in je pravil, daj pojdi na reiki, probaj, kaj je to. Takrat nisem jaz vedel sploh, kaj to reiki je, kje je kaj, ampak ker njega poznam, ker ga spoštujem, sem rekel, ok, grem pogledati, da vidim, kaj je to. In takrat po reikiju se mi življenje spremenilo, je bilo to čisto nekaj norega. Tiste težave, katere sem imel v spanju, so takoj izginile, potem postopoma so pa izginile tudi druge stvari, druge težave, katere se sploh niti prej nisem zavedal, da jih imam v temu. In sem videl, da lahko tudi druge stvari spremenim in da lahko reiki pripeljem v svoje življenje, v vsakodnevne stvari, tako da lahko praktično to energijo v ljubezni uporabljaš skozi. Lahko jih uporabljaš v odnosih, lahko uporabljaš za delo, lahko v meditaciji, na splošno to. Moje se začelo tukaj po prvi stopnji, življenje se mi je spremenilo, meni pa ni bilo jasno tudi to, zakaj je potrebno pri reikiju 3 stopnje, če na prvi stopnji vse deluje, čutiš toploto, čutiš ljubezen za sebe, življenje ti gre drugače, spremeni se lepo. Ko je minil en čas, sem nadaljeval potem z 2. stopnjo, pa s 3. stopnjo,
Vmes sem pa še druge stvari tudi naredil, še od integralne bioergonomije do karmične diagnostike in tako dalje. Na temu. Omenil si različne stopnje pri reikiju, ne? Katere stopnje so to in kakšne so njihove značilnosti? Pri reikiju so prva stopnja, druga stopnja in tretja stopnja. Po tretji stopnji pa pride še učiteljska oziroma mojstrska stopnja. Zdaj tukaj pri prvi stopnji, prva stopnja bo nasplošno namenjena zdravljenju sebe, da se zdravi fizično telo, ne? Vemo pa, da naše človeško telo sestavljeno iz več ravni. Fizično je tisto, katerega mi vidimo, katerega lahko mi čutimo tukaj, ne? Večinoma ljudem nevidne stvari so pa tiste druge ravni, kaj je nad nami to čustveno telo, mentalno telo in duhovna telesa, to znači v naši auri, ne? In na prvi stopni reikija deluje to na fizično telo. Znači se začne čistiti, zdraviti, spreminjati tisto, kar je potrebno. Dalje, na druga stopnja zajema čustveno telo in mentalno telo. Znači se začnejo zdraviti naša čustva, naše misli, se uravnotežejo, pridemo mi v harmonijo, ne? Znači tiste nepotrebne misli, katere prihajajo, katere so škodljive za nas, destruktivne, počasi grejo stran in prihajajo tiste dobre, nove, pozitivne v nas. Da bi potem na tretji stopni prišli pa na duhovno raven, znači se pa direktno dela vse iz duhovne ravni, znači ste najviše in gre zopet preko čustvene ravni, preko mentalne in pride normalno nazaj na fizično raven. Potrebne so pa stopnje radi tega, ker če bi vse to odenkrat naredili, bi bilo malo prehudo za nas, zato je potrebno s prvo stopnjo začeti, da se mi lahko navadimo na ta močne energije znotraj nas, ker se to življenje se spremeni, ko začutiš ti, kako energija, ljubezen teče v tebi in tako naprej. Tako da se potem v drugi stopni to ojača in v tretji postane še močnejše. Jaz sem tako eno primerjavo, ne? Vežem jo kot z elektriko, da v prvi stopni smo prevodnik kot 12 voltov energija, v drugi stopni kot 220, v tretji smo pa kot transformator. Poznamo tudi različna imena za reiki, ne? Katero so to v bistvu, zakaj se poimenujejo ljudje različno reiki? Reiki je eden, ne? Potem je pa prišlo v obdobju, da ljudje da so si eni prilastili reiki, znači hoteli so, da je reiki njihov in niso dopustili drugim, da bi uporabljali ime reiki. In te drugi ljudje so potem morali izmisliti druga imena, kot je potem zlati reiki ali pa kako drugi reiki z temi raznimi imeni, dodatki, ne? Ampak reiki je eden, drugo so pa malo dodatki, odvisno spet od učiteljev, kateri so bili, pa so to dodali imena in so malo kako stvar pridodali tukaj navadnemu reikiju, ne? Nastavilo zaradi tega je, ker so si eni začeli lastiti, potem je pa ta zgodba. Poleg iniciacije je v reikiju posebnost tudi simbolika, uporaba simbolov. Katere simbole poznamo v reikiju? V reikiju poznamo simbole, simboli posebej pridejo na drugi stopni reikija. Se začnejo izvirno uporabljati, drugače jih imamo že pri prvi stopni, ampak ne delamo z njimi, ne? Drugače nekateri jih uporabljajo tudi v prvi stopni, vendar jaz sam jih konkretno ne uporabljam radi tega, da smo mi na prvi stopni posebej pozorni na sebe, na svoje občutke, na energije, katere so znotraj nas, da ne moramo biti pozorni še na zunaj, da moramo še gledati, kakšen simbol moramo narisati, pa če sem ga pravilno ali nisem, ne? Znači v prvi stopni, da se mi navadimo na energijo, da je to, da jo začutimo v sebi, da začutimo ljubezen, da se lahko pozdravijo stvari in tako naprej. Potem v drugi pa tretji stopni se pa dodajo še simboli. Vsak simbol ima poseben namen, recimo kot čokorej ima namen, da poveča moč. Znači sami simbol kot simbol privlači energijo moči in ko ga mi uporabljamo, se povežemo s kompletno celo to strukturo moči, katera nam se potem ojača za tem simbolom. Enako je potem Seiheki ki, kateri nam pomaga pri čustvih in pri mentalu, znači da smo mi bolj osredotočeni, da tisto, kar je potrebno, da se očisti, da gre stran in da se avtomatski tudi aktivirajo tiste pozitivna čustvena stanja in pozitivna miselna stanja, znači to ravnovesje, da mi pridemo v tisto psihofizično, normalno, uravnoteženo stanje, ne? Potem je tu Honsa že Shonen.
Zgovori se malo tako, jaz sem že navajen na njega, ne. Včasih na začetku vem, da se mi je jezik zapletal, ko sem ga izgovarjal, ne, kako je to. Ta je pa simbol namenjen temu, da mi delamo nadaljavo. Da lahko mi delamo nadaljavo, znači pomeni, da energija lahko gre, ni važno kam jo mi pošiljamo, tudi če človek, ne vem, v Avstraliji, ali je 10 metrov od nas oddaljen, ali je blizu nas, energija bo tekla. Znači ta je pomoč, da mi lahko delamo nadaljavo. Potem je pa tu v tretji stopni še ta duhovni simbol, kaj je daikomijo, kateri nas pa poveže s to duhovno ravnjo, tako da smo mi sposobni skozi te najvišje stopnje zavesti videti svet, živeti svet, razumeti svet. Pomeni, pomaga nam videti kompletno celo sliko. Mi običajni ljudje imamo težave zaradi tega, ker vidimo samo en del slike, vidimo samo eno plat, recimo vidimo samo ta del, ne? Ampak če jaz kažem sedaj tebi to, ti vidiš ta del, jaz vidim pa drugi del, ne? In mi da se lahko sedaj samo kregamo zaradi tega, kdo kaj vidi, ne? Ti boš rekel, da vidiš nohte, jaz bom rekel, da vidim dlan, da nohtu ni, ne? Ko pa mi vidimo z višje ravni, pa vidimo kompletno celo sliko, znači z vseh ravni, ne? In zato je ta duhovni simbol, da mi vidimo to sliko in takrat tudi tiste težave, travme ali karkoli, da smo mi doživeli v življenju, jih lahko sprostimo, spustimo jih življenja, ne rabimo jih več, ne? Nam postane jasno, zakaj so bile in grejo. Ampak na kakšen način sploh delujejo simboli? Ker marsikdo si verjetno težko predstavlja, narišeš simbol in kar deluje. Kako delujejo, se pravi, ko narišejo, ali je kaj v zadnji, kakšna magija ali karkoli? Ne, simbol kot simboli se že poznati, to, koga bolj zanima, lahko si tudi prebere kako knjigo o simbolih. Simbolov je ogromno na svetu, kateri se uporabljajo. Eden največ, recimo v Sloveniji, ki se uporablja simbol, je križ, kot krščanski. Znači, ljudje ali spominja jih, vejo točno, kam pripada, ne? K tem križu, in tam, ko pride molitev, znači ti se poveže s to energijo molitve, znači da biš lahko globje sebe. Tako je tudi tukaj pri reikiju. Enostavno se nariše ali izgovori v mislih njegova mantra, znači mantra je njegovo ime, to je enako, kot bi jaz tebe sedaj poklical Urška in ti odreagiraš na to, ne? Včasih je potrebno te dvakrat poklicati, da slišiš, ne? Ampak tako je tudi pri simbolih, zato jih trikrat izgovoriš njegovo ime in se s tem aktivira njegova moč, recimo pri čokoreju, in avtomatski deluje na nas. Nadaljavo si tudi omenil, da se lahko dela. Kako to izgleda, delo nadaljavo z reikijem? Enostavno, če človek je kje drugje, da ga mi ne vidimo, znači ne rabimo mi niti praktično vedeti, kje je, v kakšnem stanju je. V tem važno je, da mi vemo, komu pošiljamo energijo. Zdaj, reiki se lahko dela na več načinov, to bomo tudi danes bolj postopoma odgovarjal na to. V glavnem, na to nadaljavo se lahko naredi, odpreš se in enostavno pustiš, da reiki energija teče v sebi. Treba je vedeti, da mi v reikiju, da smo mi vedno kanal za pretok reiki energije. Mi nikoli ne dajemo svoje energije. Ne? Vedno je ta kanal, kot sem ga spomenul na začetku, znači naša povezava z absolutno energijo in zemeljsko energijo. Znači to teče skozi nas in to mi dajemo tudi drugim. Znači mi nikoli ne dajemo svoje energije. Ne? Ali se lahko reiki zdravi samo individualno ali se lahko z reikijem zdravi tudi skupinsko, recimo? Ja, lahko se zdravi tudi skupinsko, lahko individualno, odvisno, če je več ljudi, kateri vejo delati reiki, lahko delajo skupinsko, takdaj se tudi energija ojača oziroma terapija lahko traje manj časa, ne? Recimo, če delaš en sam, lahko to traja pol ure, 45 minut, če jih dela recimo 1-5, lahko ta ista terapija traja, ne vem, 15 minut, recimo, pa je gotovo, ne? Pa si poglejmo še kratek prispevek, kako je sploh reiki nastal. Zgodovina tradicionalnega reikija se začenja v 19. stoletju, vendar je reiki znan kot starodavna metoda zdravljenja že tisočletja. Včasih je bil univerzalen in v splošni rabi. Po legendi naj bi staro ljudstvo Mu, ki se je preselilo na področje današnjega Tibeta in Indije, prineslo s sabo reiki. Reiki je bil v uporabi tudi drugod, saj sta z njim zdravila tudi Buda in Jezus, vendar ne pod tem imenom. V preteklosti se je reiki prenašal z mojstra, učitelja, na učenca na podlagi izključno ustnega izročila.
Ustanovitelj tradicionalnega reikija kot sistema naravnega zdravljenja je bil dr. Usui Mikao, predsednik majhne krščanske univerze ter svečenik univerze v Kjotu na Japonskem. Izmenjava mnenj z enimi od svojih študentov je spremenila življenjski cilj dr. Usuja Mikawa. Medtem ko je začel eno od svojih zadnjih predavanj šolskega leta, so ga njegovi študenti vprašali, ali sprejema vsebino svetega pisma dobesedno. Ker se študenti niso zadovoljili z razlago, da je Jezus hodil po vodi, zdravil bolne in počel mnogo drugih neverjetnih stvari, so ga zaprosili, naj pokaže metode, s katerimi je zdravil. Dr. Mikao Usui se je lotil raziskav. Od krščanskih avtoritet ni izvedel o tem ničesar, zato je poiskal podatke v budizmu. Budistični menihi so mu povedali, da so se te starodavne zdravilske metode izgubile in da je do njih mogoče priti le tako, da se oprime budističnih naukov ter se napoti po poti razsvetljenja. Dr. Mikao Usui se je odpravil v ZDA, vendar tam od kristjanov ni izvedel nič o omenjenem zdravljenju. Naučil se je tudi sanskrt, da bi lahko preučeval originalne starodavne zapise. Vrnil se je na Japonsko in se nastanil v nekem budističnem samostanu. Tam je našel spise, v katerih je opisana zdravilska formula. V njih pa ni bilo opisanega načina, kako to energijo prebuditi in spraviti v delovanje. Po 3-tedenski meditaciji na Sveti gori ga je v tretje oko zadela presunljiva močna svetloba, zaradi česar je padel v nezavest. Ko je prišel k sebi, so se mu prikazali simboli za reiki ter načini, kako se ta zdravilna energija aktivira. To je bila prva uglasitev za reiki. Jasnovidno je bila ponovno odkrita metoda reikija. Metodo je imenoval kar reiki, kar pomeni univerzalna energija. Pri spuščanju zgore je imel dr. Usui priložnost, da v praksi preveri metodo zdravljenja. Prek svojih učencev je dr. Usui razširil reiki tudi na zahod. Kaj vse nam reiki lahko omogoča? Reiki nam omogoča, da se mi lahko postavimo na pravo pot, da lahko ozavestimo težave, katere imamo, da se uravnamo čustveno, fizično, mentalno ali duhovno, da se spostavi to ravnovesje, znači ta ena stabilnost. Lahko pogledamo, ne, z reikijem lahko delamo vse živo, kar hočemo. To pomeni, da pri reikiju lahko uporabljamo domišljijo in tisto, kar mi mislimo oziroma kaj želimo, lahko to naredimo. Ne? Kot naprimer, lahko reiki uporabljam pri teku, znači pri kakšnem športu, se avtomatski osvežimo, ker smo vedno povezani v kanalu. Znači, to je naše naravno stanje. Naše naravno stanje je, da smo v tem axis mundiju, znači povezavi, absolutna zavest, zemeljska zavest. Takrat imamo mi dovolj energije za cel dan, za stvari, katere počnemo, avtomatski se osvežujemo in nobena stvar oziroma energija ne zaustavlja se znotraj nas. Težava nastane radi tega, če se energija zaustavi znotraj nas, takrat mi ali zbolimo ali imamo kakšne težave fizične, čustvene ali mentalne. In ko pa teče ta energija, pa zelo mi hitro lahko ozavestimo z roke in jih spustimo, da stečejo ven, da se jih lahko osvobodimo. Potem recimo lahko nam pomaga, kot tudi danes recimo, mi pomaga, da lahko lažje odgovarjam na stvari, da lažje stvari stečejo, znači da lahko povem tisto, kar je potrebno, da povem. Potem lahko mi samo reiki pomaga, če sem čisto utrujen, da se samo napolnim z energijo, da me osveži. Lahko mi pomaga, če me kje boli, kakšno stanje. Že avtomatsko je znano to, da ljudje, če nas kje zaboli, da položiš roko na določeno mesto. Ne? Tako je tudi pri reikiju, če nas zaboli, položimo roko na določeno mesto in samo pustimo, da reiki energija steče. Ker ko mi delamo reiki, znači pride ta povezava do srca, od ozgore in od spodaj in potem po rokah steče energija ljubezni ven in običajno mi občutimo toploto na tistem delu in na tisto delo se potem pozdravi ali se odpravi bolečina oziroma če je kakšna druga blokada. Tudi jaz sem tudi včasih, ko se znam porezati, pa to avtomatski narediš reiki in zelo hitreje zaceli rana, ali če se udariš, tudi tista bolečina hitreje izgine. Ne? Drugače, lahko z reikijem še zdravimo preteklost, pomeni se spustimo, odpremo se reikiju, da vidimo,
tisto drugačno situacijo iz druge slike, potem, ne vem, recimo kakšna travma, kakšen slab spomin ali da smo nekje bili v konfliktu z nekom, da se nam je nekaj zgodilo, lahko to predelamo v preteklosti, znači pozdravimo preteklost, da nas v sedanjosti ne omejuje. Enako mi lahko z reikijom napolnimo sedanji trenutek, da se mi postavimo na mesto, da smo v sedanjem trenutku, ker znano je tisto, kar mi hočemo v prihodnosti, je potrebno, da imamo sedaj, v temu. Kaj pa prihodnost, se tudi da? Enako, prihodnost pomeni v temu, da bi, če je kakšen projekt, da ga imamo v parih dneh vnaprej, da ga vemo in ga lahko energijsko podpremo, in ko pridemo do tistega trenutka, samo spustimo, da reiki energija steče, mi smo povezani v kanalu noter in dosti imamo svežine in energije, da to naredimo. Včasih je potrebno to ponoviti dvakrat, trikrat, če je to nekaj močnega, drugače pa večinoma dovolj enkrat, da to naredimo vnaprej. Važno pa samo, da ko pridemo, da se spomnimo tega in da energija potem steče skozi nas. Pa niso potrebni nobeni pogoji za iniciacijo v reiki? Ne, za iniciacijo v reiki niso potrebni nobeni pogoji, ni potrebna nobena vera ali religija. Tukaj tako da lahko čisto vsak, kateri čuti, kateri je pripravljen, da bi delal z ljubeznijo, ker reiki je praktično ljubezen. Kdo želi delati z ljubeznijo, kdo hoče med sebe rad, drugi rad, je zelo priporočljivo reiki za osebo vsako. Z vami bomo zopet čez nekaj trenutkov. Pozdravljeni zopet nazaj. Danes se pogovarjamo o reikiju in z nami je gost Zoran Zavor, reiki mojster. Povej mi, Zoran, kaj je v bistvu razlika med reikijem in pa klasično bioterapijo? Razlika je v tem, da za reiki, kot smo že danes omenili, rabimo iniciacijo oziroma posvetitev. Ta nam da, da smo mi vedno kanal za pretok reiki energije. To pomeni, da v nobenem primeru mi ne dajemo
svoje energije, ampak vedno dajemo to univerzalno, absolutno energijo oziroma zemeljsko energijo, odvisno kaj kdo, kateri človek rabi, znači to je združeno z ljubeznijo. Ne? Pri navadni bioterapiji to večinoma lahko pride tudi do tega, če človek bolj utrujen, lahko tudi daje svojo energijo in posledično to glih ni ok, lahko se predstavijo kakšni simptomi oziroma tudi, če ga bolj biksa nekdo, tudi kakšne bolezni ali kaj. Tako da pri reikiju tega ni, znači smo mi kanal za pretok energije in vedno, če delamo drugim, dajemo energijo, znači to iz vesolja in zemeljsko energijo, to ljubezen, katera je združena tukaj in mi smo tudi sveži glede tega. Ne? Tako da to je največja razlika v temu. Ne? Omenil si, da se lahko reiki uporablja za delo na sebi. Kaj pa lahko uporabimo reiki recimo za delo na recimo zdravljenje rastlin ali pa živali? Ja, za reiki energijo enako lahko odpremo se za reiki, znači da smo mi kanal, enako kot delamo ljudem, enako delamo živalim, enako delamo rastlinam. Rastlinam lahko delamo na več načinov, lahko rastlino primemo, zdaj edino, če kaktus to glih ne bomo, ne? Tako prijemali z rokami, bomo malo dali oddaljeno. Drugače lahko rastlino primemo, lahko pošiljamo energijo in jo damo na korenine, zdaj odvisno kakšne ima težave rastlina, znači čisto po občutku delamo. Ne? Ali lahko rekiramo prej vodo, znači tisto, katero bomo kasneje zalili rastlino. Ne? Drugače je reiki priporočljiv, da se dela tudi na vrtu, če imamo svoj vrt, avtomatski se samo odpremo reikiju, da steče vsem rastlinam, katere so na našem vrtu in se zahvalimo. Temu hvaležnost je tista, katera odpira vrata in na tak način tudi pripravimo, da je hrana energijsko polna za nas, znači da nam da tisto energijo, katera je v redu za nas, da naše človeško telo znajo absorbirati. Zdaj tukaj je tudi pomembno, da so tisti, kateri dela, da se zaveda, da je edino, če jih res sami jemo, ne, takrat delamo samo, da je za nas ok, drugače pa to se odpremo, da je najviše dobro za vse ljudi, kateri bojo jedli to hrano. Ne. Se pravi, lahko reikiramo hrano postreženo za druge goste? Tudi tako, ne, lahko jo podpravim, lahko jo na vrtu, že prej. Potem tista hrana, katera je že narejena, jo lahko reikiramo, znači lahko damo ljubezen, da se ona očisti. Če je recimo kuhar bil malo slabe volje ali bil jezen, lahko je tudi ta informacija v tej hrani. Zato tudi včasih hrana ni tako okusna, kot izgleda. Včasih naradi tega, ali se pa po hrani ne počutiš v redu, ker dobiš tudi lahko te občutke od nekoga drugega zraven. Ne? Ker znano je, da mi pri hrani, ko smo lačni, smo odprti in tudi dobimo tudi druge stvari, razne hrane, znači na energijski ravni. Zato je najboljše, da se očisti, znači se samo dotaknemo hrane in pustimo, da ljubezen to naredi. Drugače še boljši način je pa, če mi pripravimo sami, ali da naučimo našega kuharja, da ve delati reiki, da je prej v svojem stebru, povezavi, takrat tudi ne rabimo čistiti oziroma filati z energijo, polniti z energijo hrano. Ne? Ja. Živali pa enako delamo kot na drugih ljudeh. Položimo roke tam, kjer začutimo, da je potrebno, da položimo gor. Zdaj, če je to morski pes, ne bomo dali roko notri v usta, ne? Malo se šalim. Mačke, domače živali, papige, karkoli imamo, po občutku delamo, po našem notranjem vodstvu položimo roke lahko na glavo, lahko na vrat in pustimo, da teče. Živali so toliko intuitivne, da ko več ne rabijo energije, avtomatski same grejo in se odmaknejo in zbežijo stran od nas. V temu. Enako je tudi z majhnimi otroci. Znači, otroki so enako kot živali, približno občutljivi in takrat, dokler otrok rabi energijo, bo na miru, ko več ne rabi, bo postal nemiren ali bo se odmaknil in bo šel stran. Kaj pa nosečnice se priporoča, recimo, da nosečnica sama sebi dela reiki? Ja, zato ker je to normalno stanje, zato ker se ti lahko lažje prideš tudi v stik z to dušo, katera ti prihaja, znači imaš lažje informacije, ker ženska, ko je noseča, je praktično ima večji dostop do informacij od vzgoraj, znači tiste, katere so v redu za osebo oziroma tudi za otroka. In
če delamo mi reiki, je to naše naravno stanje, znači pošiljamo tudi ljubezen otroku, lažje se povežemo in dobro je tudi recimo, da lažje se spostavi stik z otrokom, da začutimo, kaj recimo otrok rabi v tem, kaj nam sporoča otrok. Ker otrok tukaj nam dostikrat sporoča ali kaže stvari, katere bi bilo dobro, da pri sebi naredimo oziroma jih spremenimo. Včasih pridejo to kakšne nenavadne želje, nenavadne cilji v toku nosečnosti. To so tiste, katere nam sporoča ta druga dušica, da jih rabimo narediti pri sebi. Ne? In enako je potem dobro, da oče otroka, da je enako, da sodeluje z materjo, da lahko, če ima on reiki, če zna delati, da lahko enako polaga roke otroku in enako lažje pride v stik z to dušo od otroka. In ko otrok pride, je že pripravljen in bolj je odprt. Bolj je odprt, lažje imamo to komunikacijo, tako da priporočam vsekakor. V katerih primerih pa se reiki ne priporoča? Reiki se ne priporoča pri kakšnih okutnih stvarih, ne priporoča se seveda tudi, če sumimo, da je človek rabi zdravniško pomoč, vedno mi pošljemo najprej k zdravniku osebo, preden delamo kaj drugega. Znači, če nekdo pride, da bi želel terapijo, pa vidimo, da ima neko bolezen, ga vprašamo, če je normalno bil pri zdravniku prej, če ni bil, zakaj ni bil v tem, znači obvezno k zdravniku tukaj. Potem recimo pri kakšnem napadu slepiča, ali če sumimo, da ima kdo napad srčni ali kakšen infarkt, znači najprej zdravniška pomoč. Ne. Tukaj ne prihaja sedaj, jaz bom naredil tebi reiki, ker nekaj vem delati. Ne, nismo mi kompetentni za to, zato je medicina uradna. Znači prvo tam, potem je pa to kot dodatek. Oboje skupaj pa dobro sodeluje, ne, vsemu temu. Recimo pri sladkorni bolezni je dobro tudi gledati, preverjati stanje sladkorja, zato ker se zna tudi dogoditi, da človeško telo začne tudi samo malo bolj proizvajati inzulin. V tem, ko se mi zdravimo, se tudi pozdravijo te receptorji za inzulin in tudi lahko telo začne bolj ga proizvajati. Kaj pa ob poškodbah, recimo, če si zlomimo kost, roko, nogo? Enako, lahko takoj naredimo reiki, sprostimo. V nekaterih primerih, jaz sicer nisem videl to, slišal sem v stvari video napisano, da takoj, ko daš gor, da se to avtomatski lahko zaceli, oziroma če tudi ti verjameš v to, da se vrne kost nazaj v prvobitno stanje. V temu, ne? Ampak to je spet odvisno od tega, koliko mi verjamemo, koliko mi zaupamo, da je res to možno. Ne? Ker če mi mislimo, da to ni možno, tudi se to ne bo zgodilo. Ne? Zato pravijo, da se čudeži dogajajo, če ti verjameš v čudeže. Ne? Ali je priporočljivo, recimo, ko enkrat dobimo to reiki iniciacijo, ko delamo reiki drugim, da delamo nekomu reiki, brez da bi on to vedel? Glede na to, da sklepamo, da je to pač univerzalna energija. Ne, nikakor ne. Reiki vedno moramo delati vedno s vprašanjem oziroma z dovoljenjem od druge osebe. Tako da to je tako, ne, kot bi jaz sedaj tebi nekaj hotel narediti, ker jaz mislim, da ti rabiš v temu. Ne? Ampak to je vsiljevanje temu. Jaz se držim tega, ne delaj drugemu tistega, kar nočeš, da drugi tebi naredi. Ne? Ali naredi drugemu tisto, kar želiš, da drugi tebi naredi. In takrat najtežje je recimo v temu, vsaj meni je bilo, ko vidiš, da ti recimo nekdo bližnji ima težave, pa mu bi lahko pomagal, ne, pa noče. Ne veš, na kak način bi to naredil, kak bi šel bližje. Ne. Ampak s časoma se tudi tega navadiš, da potem ne vsiljuješ, ne predlagaš nekomu, če vidiš, da ni pripravljen, pustiš v temu. Ne delaš pa nikoli brez vprašanja. Ne, temu. Imamo še eno vprašanje gledalke in sicer sprašuje, ali je mogoče, da se reiki aktivira sam od sebe. In pa kakšni so občutki in kako veš, da je to morda res aktivacija reikija? V izjemnih primerih je možno, da se aktivira sam od sebe. Drugače pa večinoma slični so
Slični so občutki tudi pri nekomu, ki ima višek energije, znači enako lahko čuti toploto v rokah ali v telesu in potem čuti, da kot da gre ta energija ven. Ampak izključno, saj jaz sem tako naučen in koliko sem prebral in svetoval se z drugimi, je izključno za reiki potrebna iniciacija. V temu, da je to sigurno reiki. Drugače lahko to bioterapija, lahko to mi hitro zamenjamo, še posebej na začetku naše poti, če mi ne poznamo dobro energije, lahko mi dajemo to svojo energijo in lahko se tudi drugi počutijo ok pri temu, ne, ampak vprašanje je, kak je to za dolgi rok za nas. Ne. Kako pa izgleda iniciacija sama? Kakšni so potem občutki po iniciaciji? A čutimo kaj na telesu ali v glavi ali kakorkoli? Pri iniciaciji pripravimo se na iniciacijo tako, da se sedemo, zapremo oči in iniciacija tam traja približno 2, 3, 5 minut in se odprejo te določene točke po telesu. Znači, skozi iniciacijo posvetitev mi sprejmemo te simbole v sebe s pomoč, da se nam odpre naše srce, da lahko potem mi skozi srce delujemo. Zdaj, kakšen je točno občutek pri vsaki iniciaciji, je tudi pri vsaki osebi različen. Eni čutijo toploto, eni čutijo svetlobo, eni se čutijo sproščeno, čisto različno, v glavnem večinoma so to prijetni občutki. Do sedaj nisem doživel vse na prvi stopnji, da bi bil kakšen neprijeten občutek, vedno je to tisto, ne, počutiti se kot doma, ne, to je čisto nekaj drugega kot pa prej. Ne. Se pravi, da za tistih par trenutkov pridemo v stanje, kjer je vse tako, kot mora biti v našem organizmu. Tako je, ker reiki ni nekaj od zunaj, reiki je tisto, kar mi nosimo v sebi, znači mi nosimo srce tukaj, ne, in potrebno se samo spomniti na naše srce, ga aktivirati za ljubezen. Znači v prevodu dejansko to pomeni, da mi delujemo z ljubeznijo, da smo mi povezani z našim kanalom, absolutna zavest, zemeljska zavest, znači da mi lahko to ozavestimo, ker je to naš individualni kanal, naš kanal življenjskega poslanstva, življenjskega namena. In potem skozi ta kanal, skozi ljubezen mi delujemo v svetu. Ne. Kako pa izgleda prva stopnja reikija? Kako poteka zdravljenje na prvi stopnji? Na prvi stopnji se običajno daje to, se polagajo roke, znači položimo roke na določena mesta, če se zdravimo sebe, položimo normalno tam, če nas kje boli ali če čutimo, da imamo kakšno težavo. Drugače pa po točkah grejo se po glavi, pa po celem telesu so točke, katere lažje steče energija, po katerih je tudi potrebno, da na začetku pri prvi stopnji, da se naredijo, da se mi uravnovesimo, pa da smo mi sposobni, da energija steče skozi nas lepo. Ne? Tako da prva stopnja je nasplošno namenjena zdravljenju sebe in kot sem že omenil, je namenjena bolj fizičnemu telesu, znači zdravljenje fizičnega telesa. Energija se dotika čustvene, mentalne in duhovne ravni, ampak cela pozornost je pa to na fizični ravni. S tem, da potem na drugi stopnji reikija se to razširi, če bi bila recimo sedaj energija tako široka na prvi stopnji reikija, se na čustveni dotika se mentalne ravni, dotika se duhovne ravni, potem se na drugi stopnji razširi še čustvena in mentalna raven in tam se zdravijo naša čustva, naš mental, oziroma se uravnotežajo ali se aktivirajo določene sposobnosti ali potencijali. Na drugi stopnji se zavestno še potem uporabljajo simboli, kot smo jih že omenili prej, znači da nam pomagajo, da imamo večjo moč, da pomagajo nam čustveno, mentalno, da se uravnovesimo in da lahko delujemo nadaljavo v temu. Pri drugi stopnji potem lahko delamo še kot razreševanje vezi z drugimi ljudmi, znači ni dovolj tisto, kak se včasih delalo, rez vezi in odrežemo, ampak vedno še ta os ostaja, ne? Pri temu, to ne pomeni, da je še ona razrešena, če je že prerezana. To se običajno potem spoji skupaj. Ne? Znači, z reikijo pa potem to lahko mi razrešimo do konca te vezi, da vidimo, zakaj so nastale v temu. Potem lahko še urejamo energijo v prostoru ali delamo poljubno, kot smo že danes našteli različne stvari. Ne? Se pravi, to je že kar veliko stvari. Čemu je potem sploh potrebna še kakšna stopnja naprej? Kaj potem dobimo pa na tretji stopnji?
Ja, tretja stopnja je pa tista, ne, katera, kot sem pravil na začetku, ne, je pa transformator, skozi katero gre. Znači, prva stopnja je fizična raven, potem je čustvena pa mentalna na drugi ravni. Znači, na tretji stopnji se ta duhovna raven še odpre. Znači, da smo mi sposobni skozi to duhovno raven videti zopet vse ravni skozi sebe in biti celoviti, videti širšo sliko. In pri tretji stopnji so potrebni še, je domača naloga, ni to težka domača naloga, imenujejo se reiki blagoslovi, kateri se delajo. Potem in skozi te reiki blagoslove se mi očistimo preteklost, sedanjost postavimo in enako prihodnost. Namenjeno se temu. Zdaj, zasledil sem, da tudi različne tehnike ne uporabljajo teh blagoslovov, ampak tudi nekateri imajo, da takoj na tretji stopnji lahko ti že iniciraš druge, posvečaš v temu, ampak to ni to, ne. To ni to, tista oseba, katera gre to direktno delati potem po svoji tretji stopnji kar iniciacije, a sam še nisi pripravljen na te visoke vibracije in energije, jih tudi drugim ne moreš odpreti te ravni. In ta iniciacija je samo delna iniciacija. Znači, na tretji stopnji je potrebno, da greš ti skozi 63 dni, preteklost, sedanjost, prihodnost. Znači, vse je po 21 dni, da se očisti preteklost, sedanjost, prihodnost. Vaje so, ta blagoslov je približno tam 10 minut na dan traja. Če kateri dan ne moremo narediti, znači to malo podaljšamo, takrat smo mi sposobni, da prevajamo to duhovno raven skozi nas. Znači, brez teh blagoslovov mi praktično nismo sposobni, da prevajamo to duhovno raven tako, kako bi morali jo prevajati. Po temu smo pa mi pripravljeni, da lahko dalje delamo iniciacije oziroma učimo reiki. Ne? To je potem še tista zadnja stopnja, imenovana učiteljska ali mojstrska stopnja. Ne? Tako, ja. Znači, da lahko ti poučuješ reiki, da lahko ga učiš v temu, ali da delaš iniciacije. Ali je za delo z reikijem potrebno osvojiti čisto vse stopnje, ali lahko osvojimo recimo samo prvo in se zadovoljimo tam? Ja, gled, običajno začne se vedno s prvo stopnjo. Ne? Zdaj nekomu bo prva stopnja tudi lahko za celo življenje dovolj, nekdo pa rabo več v temu. Jaz sem rabo recimo po 2 mesecih sem začutil, da sem pripravljen, da grem na drugo stopnjo, zato ker meni je bilo, od začetka sem čutil ful toploto v sebi, lepo mi je bilo, da bi naenkrat to nehalo. Nekako se je zgodilo in sem rekel, kaj sem zdaj reiki izgubil, ali kaj, ne? Kaj se je zgodilo z njim? Nisem ga izgubil. Reiki se je toliko integriral, da postane del tebe. Znači, takrat, ko mi reikija več ne čutimo, pomeni postane del nas. V temu, in takrat smo tudi pripravljeni iti na naslednjo stopnjo naprej. In potem se zopet zgodi na naslednji stopnji, se to bolj odpre, znači naslednji kanal, naslednja stopnja in zopet enako mi lahko občutimo pri sebi ali še močneje. Dokler se tukaj pri stopnjah prva, druga, tretja stopnja razlikuje tudi v hitrosti pretoka energije. Približno recimo, če pri prvi stopnji rabimo, da na enem mestu držati približno 5 minut za eno recimo težavo, da jo imamo na drugi stopnji to približno pride tam do minuto pa pol, na tretji stopnji tam 15-20 sekund. Znači to tako hitro. Ampak zopet je to odvisno od človeka, koliko dela reiki. Zdaj, če bom jaz delal prvo stopnjo, danes ne vem, en mesec, pa potem ne bom delal par mesecev, pa grem potem na drugo stopnjo, ne bo takega velikega učinka, take velike spremembe. Če pa jaz to delam redno, da reiki uporabljam v vsakdanu, da uporabljam v svojih aktivnostih, da ga živim, potem pa to je nekaj čisto drugega. Ne? Sledi praktičen prikaz zdravljenja z reiki energijo, še prej pa kratki oglasi.
Takoj, ko je Zoran položil roke name, sem začutila tako toploto, tak kot en pretok energije. Začutila sem mravljince v nogah in največjo razliko pa opazim, prej sem bila obremenjena, sem zelo pod stresom zadnje čase glede službe. Zdaj pa, če pomislim na službo oziroma na projekte, ki me čakajo, imam občutek, da imam več samozavesti, da imam kontrolo, da sem bolj sproščena, da imam več energije, več zanosa, zagona in da se bo vse dobro izteklo. Ta občutek zaupanja in da bo vse dobro. Pozdravljeni zopet nazaj, Zoran Zavor je danes z nami, pogovarjamo pa se o reikiju in zdravljenju z reiki energijo. Pri reikiju se uporablja zdravljenje s čakrami, pa najprej predstavimo v bistvu, kaj so to čakre, kako deluje to zdravljenje s čakrami. Kaj so čakre? Znači, mi poznamo naše fizično telo na temu, to je naša prva raven, druga raven je naša aura. Na temu in v auri so čakre, znači to so energijski centri, skozi katero mi sprejemamo energijo in skozi katero mi oddajamo energijo. Čakre so lahko v neravnovesju, če so preveč zaprte ali preveč odprte. Znači, niti eno, niti drugo ni v redu, ampak je potrebno, da so v harmoniji, da so približno enako odprte, da enako delujejo, da so enako aktivne. Primer lahko naštejem, recimo grlena čakra. Če imam težavo z grleno čakro, večinoma ne bom izražal sebe, ne bom povedal tisto, kar čutim, da rabim povedati, potiskam občutke v sebe, rajši tiščim znotraj sebe. Ne? Če imam pa preveč odprto čakro, bom pa govoril, kot pravijo, ne, kot raztrgan doktor, brez povezave, ne, v temu. Znači, na tak način je. Potrebno je pa, da se uravnovesijo, da so to uravnotežene, znači vse čakre. Na človeškem telesu je 7 glavnih čakr, obstaja jih pa še ogromno drugih, mi največ pozornosti dajemo tem 7 čakram. Zopet sta ta prva čakra, spodnja čakra, katera nas povezuje z zemeljsko energijo, in ta zgornja čakra, kronska čakra, so po ena, znači nas povezuje z absolutno zavestjo. Ne? Znači, skozi te dve čakre prihaja tudi ta kanal, kot kateremu skozi govorimo. Potem so pa še tu spolna čakra, pleksus čakra, srčna čakra, grlena čakra in tretje oko. Za vsako čakro so tudi vezani določeni vzorci, katere lahko prepoznamo pri sebi potem, ko delamo mi po čakrah na reikiju, in avtomatsko jih lahko tudi ozavestimo oziroma sprostimo. Ne? Če recimo naletimo na srčni čakri, da imamo težavo, da začutimo, da imamo strah partnerskega odnosa, da nas je strah dajati ljubezen, da nas je strah, da bomo recimo bili prevarani v ljubezni, takrat mi ne moremo toliko odpreti srce. Ne? In ko se mi delamo reiki, če se pojavi kakšen tak strah, ga samo ozavestimo. Znači, že v zavest, kar nam je prišel, ga ozavestimo in samo spustimo, da steče skozi nas. Znači, na tak način se lahko mi tudi zdravimo po čakrah oziroma delamo po čakrah. Tako da vsaka čakra ima posebne programe, večinoma kateri so vpisani v njo, in na tak način tudi lažje lahko prepoznamo blokade in jih odpravimo tudi. Ne? Vse čakre so sicer upisane tudi na blogu Pesem duše, če si bo kjer ga zanimalo o čakrah. Ne? Tako je. Kakšni pa so učinki reikija? Učinki reikija so to, kot sem že pravil, da se spostavi ta povezava, znači da smo mi povezani z absolutno in zemeljsko energijo, znači da smo mi v svojem individualnem kanalu, da smo mi v svojem kanalu življenjskega poslanstva, življenjskega namena. Dobimo tudi več energije, odpre se nam srce za ljubezen, poveča se, izboljša se nam lahko imunski sistem, bolj smo odporni, psihofizično stanje se nam lahko uravnovesi, znači čustveno pridemo v ravnoteženo stanje, da lahko zaživimo tako, kot mi želimo. Pomaga nam tudi pri stresu, pri bolečinah, odpre se nam tudi kakšna kreativnost, da smo lahko mi kreativni, ustvarjalni, pa razni še načini so, ko se sedaj ne spomnim točno. Glavnim, tisto, kar želimo, tudi dobimo. Ne? Skratka, celostno deluje na vseh ravneh življenja. Ne? Tako je. Kaj pa reiki meditacija, to tudi poznamo, ne? Kaj to je? Ja, na reiki lahko enako meditiramo, lahko meditiramo na te simbole,
lahko jih izgovarjamo samo simbole in občutimo njihovo vibracijo. To pomeni, da če mi primanjkuje moči, izgovarjam mantro simbola, ime simbola Čokorej, znači prvega simbola, in ga poskusimo občutiti. Lahko ga tudi narišemo z roko pred sebe in ko da stopimo v ta simbol in občutimo to vibracijo. Znači, in se samo prepustimo te vibraciji, da deluje skozi nas. Enako potem z Seihekijem, Honza-žešonenom, Daikomijom. Obstaja pa tudi še Reiki transmisija. Reiki transmisija pa ne vem točno, kdo je začel izvajati. Namenjena pa je bila temu, da se ti odpreš Reikiju in da pošiljaš energijo tistim ljudem, stvarem, živalim, rastlinam, katerim je pač namenjeno, ostali tistim, kateri so pripravljeni to sprejeti. In je najvišje dobro seveda za njih. Kaj pa ti osebno priporočaš gledalcem glede uporabe Reikija? Recimo, če bi koga zanimalo, ga je privleklo ali pa mogoče ga že kdo ima? Če že kdo ima Reiki, enostavno zjutraj, ko se zbudiš, odpiram se, da sem ta kanal za pretok Reiki energije, da teče skozi mene cel dan. Znači, da deluje Reiki skozi mene cel dan, da si skozi svež, poln energije, da se to avtomatski prenaša na kompletno cel dan. V toku dneva potem samo ozavestimo to povezavo, znači absolutna zemeljska energija, ta naša os, in delujemo in smo osveženi in imamo tisto, kar rabimo. Ne? Kako pa izgleda zdravljenje z Reiki energijo? Sama terapija? Sama terapija lahko poteka na dva načina. Lahko delamo z dotikom, da se nekoga dotikamo. Običajno je to dotik ali rame ali na glavo, ker skozi glavo ali skozi rame potem steče energija skozi kompletno celo telo. Ali lahko delamo tudi na daljavo. Znači, na daljavo, če osebo vidimo, lahko delamo na daljavo, ali če osebo ne vidimo, v primeru. Takrat običajno mi začutimo, mogoče na prvi stopnji, v prve dni še ne začutiš točno, kdaj neha teč, kdaj je dovolj energije, kdaj je premalo, ampak kasneje, za kakih 10 dni, to že postane čisto v navado, da točno veš, kako dolgo do rabi energije, oziroma mi ne čutimo več, da teče temu. Znači, ko delamo mi drugim ljudem, to je pa potrebno, da se mi zapremo, znači se zapremo, zahvalimo za ta kanal, za energijo. Ne? Drugače pa, ko smo mi, ko delamo sebi, smo pa vedno odprti, zato ker je to naše naravno stanje. In kakšne so potem reakcije po takšni terapiji? Imaš kakšne izkušnje svojih strank? Ja, kot sem pravil, že svoje izkušnje, meni se je takoj spremenilo to, lahko sem takoj spal, nisem mogel verjeti, da je to možno, pa tudi vse druge stvari so se spremenile, za katere sploh nisem vedel, da imam težave, pa nisem sploh vedel, da lahko se kaj reši, ampak meni je bilo to samoumevno, da takšna težava pač je in takšen pač si, ne? Znači, lahko spreminjamo svoj karakter, ne? Ja, učinki so veliki, ne, pri ljudeh. Običajno tisto se bolj počutijo mirni, bolj sproščeni, lažje se odprejo svetu, lažje se odpreš stvarem, kateri so ti namenjeni, upaš si narediti nekatere stvari, katere si prej nisi upal narediti. To so večinoma takšni učinki. Drugače se pa lahko po zdravljenju pojavi tudi kakšna reakcija. Pomeni reakcija na to, da se telo začne čistiti, lahko je urin, blato, drugačen vonj, lahko imamo malo večje znojenje, včasih tudi dobimo kakšen prehlad ali povišano temperaturo. To pomeni, da smo mi odreagirali v redu in da samo človeško telo, znači imunski sistem je začel delovati, znači da vemo, da deluje. In takrat je potrebno iti samo tisti dan skozi to, da gre in vemo, da je to super za nas. Ne? Ali je Reiki celostni ali deluje samo simptomatsko, se pravi, da samo blaži pač težave ali pa bolečine? Reiki lahko mi delamo na več načinov, ne? Znači, lahko delamo kot simptomatskega, lahko delamo kot celostnega. Kaj to pomeni? Pomeni, da zdaj, če me recimo boli roka, jaz se lahko odprem, da bom ta kanal za pretok Reiki energije, da me neha roka boleti. To pomeni, jaz nisem ozavestil, zakaj mi roka boli, ampak sem se odprl samo zato, da me bo nehala roka boleti. Znači, v tem primeru je to lahko simptomatski, ni pa mus. Lahko sem tudi pozdravil stvar do konca, lahko je bila samo neka blokada, ker sem se vdaril, pa me je bolelo, pomeni lahko, da se ne bo več vrnilo nazaj. Če pa to trajno stanje, da nas to večkrat boli, stvar je pa potrebno tudi pogledati za vzrok. Znači, takrat se pa odpremo, odpiram se, da sem ta kanal za pretok Reiki energije, da vidim vzrok, znači, da vidim, zakaj me boli, na primer, roka. Ne?
In tista prva misel, ki nam pride, ne vem, zato ker si se razjezil na to in to, ne, ali pa zato ker si naredil to in to, ali zato ker se je zgodilo ta in ta stvar, znači to je dovolj, da mi ozavestimo in samo spustimo, da teče in takrat tudi bolečina samo od sebe izgine. Ne? Znači čisto enostavno. Včasih je potrebno tudi malo več, znači včasih ni tudi v parih sekundah, včasih pa rabiš samo v parih sekundah, dobiš informacijo, steče in težave grejo stran. Ne? Pa spet odvisno, koliko delamo, koliko smo odprti, koliko verjamemo, koliko zaupamo. Ali se lahko reiki kombinira s kakšno drugo tehniko? Ja, reiki se največ lahko kombinira recimo z masažami tudi, je zelo dobro, temu posebej še za masera, da je lahko skozi v kanalu, da ima dovolj energije, da je osvežen, pa tudi recimo stranki, če želi pri masaži, lahko sproti z masažo tudi dela reiki, znači ne bo samo fizična sprostitev, bo tudi psihična sprostitev za nekoga drugega. Ne? Drugače se pa lahko tudi s vsemi drugimi stvarmi kombinira, tako da je tukaj. Jaz uporabljam reiki kar tudi z drugimi in s karmično diagnostiko nasplošno, za teto, za vse drugo, kar je, tako da ni tukaj omejitve, sedaj moraš delati eno, pa malo drugo, pa to, pa paziti tukaj. Lahko se kombinira to skupaj. Ne? Ja, super. Hvala ti, Zoran, da si predstavil tako lepo reiki. S to oddajo in pa vse ostale oddaje si lahko gledate na spletni strani www.preprosto-naravno.si in pa do prihodnjič se lepo imejte. Adijo. Nasvidenje.